Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Pravnomočna obsodba višjega sodišča v primeru Patria, prav tako tudi petkov kongres Pozitivne Slovenije je dramatično, sta dogodka, ki sta dramatično spremenila politično sliko Slovenije. V tem trenutku pravzaprav ni jasno, kdaj bodo volitve. Premierka Alenka Bratušek je danes stranke pozvala, naj se opredelijo do datuma predčasnih volitev, lahko so poleti, potrebujemo pa trdno zavezo, pravi. Opozicija je danes napovedala tudi možnost ustavne obtožbe v primeru, da Alenka Bratušek v ponedeljek ne bo odstopila. Kakšni bodo pravzaprav dramatični dogodki v prihodnjih mesecih? O tem nocoj z Anžetom Logarjem, članom izvršilnega odbora SDS, z gospodom Borisom Popovičem, županom mestne občine Koper in pa z Zmagom Jelinčičem, predsednikom SNS-a. Sicer v studiu pričakujemo še bistvo gospoda Mira Klineta, psihologa, ampak seveda bomo začeli sami. Ne? Gospod Logar, mogoče bi najprej vas vprašal, ne? Zdaj, danes je bil ta poziv Alenke Bratušek glede predčasnih volitev, naj se stranka opredelijo. SDS je dejal, da ne bo pravzaprav dajal dobenih zavesnih komor in da so odločitve v rokah Bratuškove. To se pravi, ostale stranke nekako vse so dale nekako pozitiven signal, da ne bodo predlagale novih mandatarjev. Zakaj SDS v tem trenutku noče nekih zavez dajati? SDS niti ni v poziciji, da bi dajal na, da bi kakršnekoli zaveze obljubljal. Treba se zavedati, da je Slovenska demokratska stranka opozicijska stranka. Tako da je teža odločitev na strani vladajoče koalicije. Je pa zanimivo, da vladajoča koalicija kadarkoli mora priti do odločitev, nekako zavlačuje s to odločitvijo in se potem na koncu ne odloči. Spomnimo se samo leto dni nazaj, ko je tisto zelo glasno protikorupcijsko poročilo obrnilo politične trende v državi in je bila potem gospa Bratušek ena od najglasnejših pozivnikov, češ premier, umaknite se, prepustite tistim, ki so sedaj predestinirani, da vladajo državi. Danes, ko je koalicija zaradi nesposobnega vodenja razpadla, ko je predhodno tudi sama obljubila, da bo v primeru neizvolitve, nepotrditve svojega mandata na ravni njene stranke odstopila, pa išče tiste, ki bodo naredili prvi korak v koaliciji ali še dlje v opoziciji. Zdaj, ustavno obtožbo lahko vloži 10 poslancev. Ne? Ustavna obtožba naj bi se sicer vsebinsko nanašala na fiskalno pravilo, oziroma na zakon o izvedbi fiskalnega pravila. Mislite resno za to ustavno obtožbo, v koliko ne bo premierka odstopila v bistvu ponedeljek, kot ste danes zahtevali? No, vprašanje je na nek način nenavadno. Zdaj, Slovenija je pred slabim letom v ustavo zapisala zlato fiskalno pravilo. Ustava je tist vrhovni akt, pravni akt, ki ga je potrebno spoštovati, ki ga morajo spoštovati vsi deležniki in katerega izvrševanje ne bi smelo biti nikoli postavljeno pod vprašaj. Zdajmo pa mi neko nenavadno situacijo, ko za izvedbo tega fiskalnega pravila potrebujemo ustavni izvedbeni zakon. Koalicija, kot da ne pozna ustave. To bi morala storiti do konca novembra. Od konca novembra nihče, prav nihče, ne opozarja na to kršitev ustave, ki smo ji priča z dneva v dan. In ravno upoštevanje ustave je neko tista predispozicija, da lahko mi o pravni državi sploh lahko začnemo govoriti. Kajti, če zakonodajna veja oblasti ne upošteva ustave, ne spoštuje ustave in ne sprejme ustrezne akte, kako naj, no vem, povprečen človek spoštuje zakone, če jih zakonodajalec ne. Dobro, gospod Popovič, zdaj, kako pa vi ocenjujete to današnje pismo predsednice vlade Alenke Bratušek, v katerem stranke, pravzaprav predsednike parlamentarne stranke in poslanske skupine poziva, naj se opredelijo glede možnosti za čim prejšnje volitve? Kot piše, če želimo skrajšati roke povezane z njimi, potrebujemo skupno zavezo, da ne bomo iskali novih mandatarjev za sestavo vlade in tako
kolikor je možno skrajšali z ustavo določene roke za razpis volitev. Ne? Zdaj z podporo pravi, da bi lahko volitve izpeljali že pred poletjem. No, jaz mislim, da je jasno, da je Alenka Bratušek tista, ki ima vse niti v svojih rokah. Ves čas, jaz sem že odzdaleno, pač tako ali drugače govorim in opozarjam, da Alenki Bratušek očitno ni mar za državljanke in državljane. To je jasno dokazala ne enkrat, ampak večkrat z raznoraznimi takimi drugačnimi prijemi in takimi drugačnimi nespremljivimi zakoni. Ravno tako v tem primeru, jaz mislim, da je jasno, vsem je obljubila, da če bo zgubila tem kongresu v pozitivne Slovenije, da bo pač odstopila in ona bi že zdavne morala odstopiti, pač isti dan na kongresu, tako da jaz ne razumem zdaj, zakaj požrla besedo, zakaj pač, ker očitno to potem ni da govorila neresnično, ampak je lagala vsem državljankam in državljanom, tako da mislim, da to je najmanj nepošteno z njene strani. Jaz mislim, da je skrajni čas do ponedeljka, ko ona odstopi, nepreklicno, in pusti pač novo formiranje nove vlade oziroma nove volitve, ne nove vlade, ker volitve so več kot nujne, to je vsem jasno. Da se bo zdaj formirala nova vlada, da bo kdorkoli, katerakoli stranka predlagala mandatarje, jaz to niti slučajno ne verjamem. Recimo, pomembno vprašanje je, ne, recimo, gospod Janković je dobil več kot 10 poslancev na svojo stran, mislim, da je danes po današnjih štetijo, da je 12-12 nekako s tem, da se nekateri še niso opredelili obe podpredsednice. Mislite, da bi gospod Janković bistvo lahko predlagal mandatarja, bistvo? Oziroma, je to njegov interes, v bistvu? Niti slučajno, gospod, jaz sem prepričan, da gospod Janković tega niti slučajno ne bo naredil in niti slučajno tega v mislih. Jaz sem prepričan, da on se ne boji volitev, ravno obratno, on si pač, glede na to, da kakšna situacija je, on si želi predčasnih volitev, čim prejšnjih, da sem to prepričan, zelo bi me presenetilo, če je bilo kaj drugače. Ravno tako, kot sem rekel, nobena stranka ne verjamem, da bo predlagala mandatarja, niti kakršnakoli koalicija, taka ali drugačna. Predsednik države je že rekel, da ne bo predlagal mandatarja, torej vse na Alenki Bratušek. Če Alenka Bratušek v ponedeljek odstopi, julija imamo volitve. In jaz ne vem, zakaj se boji, če ona misli pač, da je tako močna, da njena struja zmagovalna, gremo na volitve. Slovenijo rešijo samo predčasne volitve. Slovenija je tako zavožena država, toliko je revščina v naši državi, da so predčasne volitve nujne. Gospod Jelinčič, vi seveda z distanco spremljate ne te dogodke, ne, niste v parlamentu, ampak kandidirate na evropskih volitvah, ne, ampak vendarle imate pa, mislim, da kar za sabo 20 let ali koliko je bil vaš poslanski mandat, poznate 20 let, ja. No, jaz mislim, da volitve v poletnem času niso mogoče. Glede na procedure, ki jih je treba speljati v državnem zboru, je to nemogoče. Tako da prva varianta, da so lahko volitve, so verjetno 21. septembra. Mislim pa, da tudi takrat ne bo še volitev. Jaz sem prepričan, da bodo vlekli, da bodo do konca zvlekli do drugega leta, do tistega normalnega roka volitev. Kajti, treba je še toliko zadev pospraviti, toliko je še treba poskriti. Zdaj, je treba oni govorijo še kašne... o projekti, da je treba še nekatere projekte dokončati. No, sej, to so tudi eni taki projekti, ne, ki je treba še kaj uničiti, pa poskriti, pa zažgati, pa zrezati kašne dokumente. Tudi to je projekt. Ne. Tako da jaz nič nisem prepričan, da bodo volitve letos v jeseni. Zdaj, pa še ena stvar je, ne, sladko je vladati, ne, ko si enkrat gor na poziciji, je težko odstopati in je težko iti dol. Druga stvar je pa to, da poslanci, ki so v državnem zboru, se lahko zavedajo, da od teh poslancev, ki so danes noter, jih 80% nikoli več ne bo videl državnega zbora od znotraj, razen če bojo prišli na obisk. Tako da je vprašljivo, če bodo odrezali vejo, na kateri sedijo. No, kljub temu, da nekateri obljubljajo vse mogoče. Jaz ne vem, tudi konc koncev nasplošno se pri nas se je razpaslo neko obljubljanje in nedržanje besede. Vsi nekaj obljubljajo besedo, pa hudičo malo ljudi drži. Zdaj, očitno je, da tudi koalicijski ministri ne bodo odstopili. Ne? Bratuško je včeraj na tiskovni konferenci dejala, da računa, da bo kolegi ministri ostali z njo do konca. Ne? Zdaj, sicer problem je, ne? V državnem zboru ima potem najnovejših
delitvi poslanske skupine Pozitivne Slovenije praktično 33 glasov. Ne? To je seveda 13 manj kot večina v državnem. Vendar, poglejte, glede na v politiki je treba kalkulirati sproti in se prilagajati na trenutno situacijo. Ne razmišljati, kaj bi bilo, če bi bilo, ampak je treba reagirati tisti trenutek. In zdaj je treba pretehtati, kaj je boljš. Za kogarkoli, kaj je boljš. Ja. Ali danes, oziroma ali čim prej volitve, ali čim kasneje volitve. Konc koncev, današnja merjenje Utripa je pokazalo, da je Bratuš, od ta frakcija, od Bratuškove, na drugem mestu. To je res. Kar je zelo zanimivo. Ne? Druga medija je danes izmerila. Ja, ampak je zanimivo, kako je mogoče, šli so na pol in vendar so na drugem mestu. To se pravi, je nekaj zelo čudnega tukaj vzadi. Ali so kakšni špili, ali so kakšne druge povezave, ki jih trenutno še ne vidimo, zato je treba biti pri tem zelo previden. Jaz pravim, na prvo žogo v takem primeru štartati ni zdravo. Časa je pa najmanj do jeseni dovolj. Zaradi tega, ker enostavno, glede na proceduro, ki je potrebna v državnem zboru, se ne da speljati to zdaj v politnem terminu. Vaša izkušnja je, mislim, imamo že nekaj izkušenj v državnem zboru z razpadanjem vlad in imenovanjem novih mandatarjev. Tako in se je to prekladalo in kobalilo. Najhujše pa to, da v tem času se nič drugega ne dogaja. Industrijska proizvodna, kolikor še imamo industrijske proizvodne, stoji, izvoz bo padel še bolj, vrednost naših obveznic je že tako blazno malo vredna in še manj bo. Skratka, Slovenija bo nasrkala in bomo vedno, vedno globje. Morda je pa tudi to namen te vlade, da Slovenijo spravimo, jaz sem prepričan, da se je začelo že leta 92 to, da se Slovenijo pokrade, razparcelira, uniči in razproda najboljšim ponudnikom. In to zdaj delamo. Kdo pa prav, da ne gre to razmišljanje v smer, da potem Avstrijci, pa Mađari, pa Italijani, pa Hrvatje pokupijo Slovenijo. Konc koncev našo industrijo kupujejo kdo? Kupujejo Hrvati, Todorić, namerava kupiti Mercator in je zanimivo, slovenske banke niso hotle dati reprogramirati. So reprogramirale kredit Mercatorja zdaj. Zdaj, ker je Todorić rekel, to se pravi, za tujca smo pripravljeni reprogramirati, za domačega človeka nismo pripravljeni reprogramirati. Tamle v Vipavi Fruktal je šel v srbske roke. In kaj se dogaja? Dogaja se tisto, kar je obljubljal, da se ne bo. Odpuščanje delavcev. Mislim, to je navadna svinarija. Slovenija je postala največji Balkan na balkanskem temu polotoku. Dobro, zdaj, gospod Logar, ne, če gremo pač z nekimi kalkulacijami, ne, Janez Janša je včeraj rekel, da on ne bo problem, kar se njega tiče volitve. Ne. To se pravi, ali vam pravzaprav odgovarjajo zdaj hitre volitve, glede na to, da je pravzaprav zdaj tik po tej objavi sodbe višjega sodišča. Ne, v bistvu. Verjetno zdaj ni najbolj ugoden čas za predčasne volitve v juliju že, glede na ta efekt te sodbe. Ali mislite drugače? V bistvu? Zdaj, še enkrat, Slovenska demokratska stranka ni akter, ki določa, kdaj bojo predčasne volitve. Škarje platno je v rokah koalicije, predvsem predsednice vlade. SDS je bila prva, ki je pripravila in predstavila program za prihodnje štiriletno obdobje. Mislim, da je bilo sredi marca, ko smo že predstavili ta program, ko so se še vsi spraševali, zakaj pa hitite s tem. Danes pa vidimo, da dejansko smo precej dobro analizirali situacijo in pravočasno ugotovili, da bo treba volilnemu trgu ponuditi ustrezno ponudbo, tako da Slovenska demokratska stranka je za volitve pripravljena, kadarkoli ne špekuliramo z datumi. Dejstvo pa je, da so ravno zaradi približajočih se volitev predčasnih, seveda nekje malce pohiteli, nekje drugje pa malce zamudili. Ne bo, nočete pa dati nekih zavez, v bistvu Bratuško, oziroma da bi se... Ne razumem, kakšne zaveze bi lahko da bi podpisali, da ne boste imenovali novega mandatarja. Ne, v bistvu. No, zdaj imamo ustavo, imamo zakone, kjer so te postopki določeni. Vsakršno takšno izigravanje bi bilo, saj po mnenju nekaterih pravnikov, lahko celo protiustavno. Še enkrat, če nekdo nima
dovolj poguma, da sam razčisti zadevo, je skrajno nenavadno, da potem v to poskuša upeljati opozicijo in kazati na opozicijo s prstom, češ, dajte se zavezati, da ne boste nam metali kakšnih polen v kolesja. Zdaj, gospod Popovič, predsednik državnega zbora Janko Veber je danes dobil obvestila, ne, Janija Möderndorferja, Jerka Čehovina, Maja Dimitrijevski, Aljoše Jeriča, Darka Jazbeca, Saše Kosa, Jožefa Kuniča, Mitje Mešola, Alenke Pavlič in Alojza Potočnika, ter Petra Vilfana in Jožeta Velikonje, ne, ki so Vebro predložili predlog za oblikovanje nove poslanske skupine in zaprosili za čimprejšnjo zagotovitev pogojev za to, da začnejo delati. Ste pričakovali takšen razplet po petkovem kongresu oziroma če gremo na analizo samega dogajanja v petek na kongresu Pozitivne Slovenije? Ne? Ja, jaz sem pričakoval to. Pričakoval sem celo, da bo še več poslancev zapustilo Zorana Jankovića, kajti to iz njegove strani je bilo zelo pogumno dejanje, da se je pač nekako odmaknil od Popkovine, ki ga je vezala na njegove strice iz ozadja. Ami veste, da smo pač vsi samo o tem govorili in ga tudi obtoževali, da ga pač drugi vodijo in podobno. Zoran Janković v tem primeru pokazal, da je pripravljen samostojno. On sam, samostojno, vodi stranko in samostojno vodi tudi državo. Tako da jaz mislim, da je on pripravljen na volitve, pripravljen na vse. To se pravi, scenarije so bili bolj črni, da bo več računa, mislim, da bo ostalo približno 9 poslancev, mislim, da so bile neke kalkulacije na začetku, da bo 9 poslancev ostalo zvestih njemu, ostali bo pa v bistvu več ali manj šli z Bratuškovo, ampak to je... Ne z Bratuškovo, ampak tudi manj, ne? Ker veste, kako je, zdaj oblast je sladka, ne? In zdaj veste, gospa Bratuškova se vozi z Audijem A8, z varnostniki, veste, ko to zgleda lučke in tako naprej, pač ne. Gospe je pač to udarilo malo v glavo in ima težave s temi. Zdaj, že na kongresu se ste videli, kome zadrževala jok, ne? Tako da ni niti poljubila Zorana Jankovića, ki ga izmira in podobno. Zoran Janković je to gospod naredil, mislim, ona kdaj bi ona bila v parlamentu, znotraj še do zdaj ne bi nikoli videla. Kaj še le od zdaj naprej. Tako da, dejstvo, jaz sem pripričan, da ga nikoli več ne bo videla znotraj in to je njej več kot jasno. Cel čas je izigravila tajnico koalicijskih strank, ne pa predsednico vlade in veste kako je, zdaj vsak dan, ki bo tam na tej Gregorčičev, ki je že je, ne, je pač lepo je tam tisti bajte, ne. Veste, nastavno novinari so okrog, slikajo, snemajo in ne, in gospa pač uživa, pa gre do Merklove, pa do tega, pa do Unga, ne, do Lete več ne gre, ki je zletel že, tako da... Bila je v Londonu, v bistvu tik pa ja, pa bila je v Londonu, seveda, ne, pa bila je pri papežu, pa ne, pa še kje, tako da... Normalno, ne, zato ti udari v glavo, ne, nažal. Znam, že sem videl že dosti teh ljudi, ki jim udarilo v glavo, prej sem jih poznal se tudi njo prej, je pa čisto drugačno, ko je danes. Žal je pač temu tako, oblast pač naredi svoje, ampak dejstvo je, da to konec, ona se mora priznati, da je konec, tako kot je bilo konec Pozitivne Slovenije, konec tudi s tem in zdaj ona pač ustraja, zato ker ima pač te strice iz ozadja, so ostali njej, ne, to je več kot jasno. In, koga mislite tu, v bistvu, če smo lahko konkretni? Po vrsti, vse veste, koliko jih je bilo tam, pogledajte na magistratu, koliko jih je bilo in za pogledajte, koliko jih od teh, ki je bilo takrat na magistratu, še podpira Zorana Jankovića, te vsi podpira nekoga drugega, ne? Dejstvo je, da so te vsi za njo, ne? Pa še kdo drugi, tako da tudi tisti, ki ni bil, ne? Naprimer, Gregor Golubić in podobni Biščak, vemo, da je bil skozi pri njej, ne? Skozi v pisarni, se spomnite, da Gašpar Miščić, pa se zdine operativec v tej, direkten v tej vladi, je prišel na vrsto, kaj, enkrat na 14 dni, enostavno ni mogel priti na vrsto, ker je bil vedno Biščak pri njej v pisarni. In enostavno, če glavni, ne vem, ko bi rekel, glavni motor gospodarskega razvoja ne, neke vladi, pač ne more priti na vrsto v svoji lastni predsednici, ki imate pisarne v isti hiši, spravi eno strop je niže, pol to veste, kam pelje, to je žalostno. In če ta ista Bratuškova, ki je bila praktično toliko časa v opoziciji, sedela v parlamentu z gospodom Gašperjem Mišićem in so bili v prijateljskih odnosih in so se borili proti SDS-u in opoziciji in tako naprej, oziroma
Oni so bili takrat v opoziciji, so se vehementno borili proti poziciji tedanji in vse je bilo narobe, karkoli je ta tedanja pozicija tako drugače predlagala, je bilo pač vse narobe, še posebej strani, Bratuškove, ne? In pol pa Gašper, ko je postal predsednik uprave Luke Koper, ko je naredil strašanske rezultate, ko je združil in tako lokalno skupnost, kakor tudi delavce, ne? In ko smo res delali z roko v roko, ko smo res naredili razliko, ne? Ko smo res naredili razliko v Luke Koper, ga je pač ona počistila ven, lepo neustavno, ko zmetlo. Klicala je ona, osebno je klicala nadzornike na tisti dan, ko so ga pač z 4-4 s preglasovanjem, s tem, da je uporabila predsednica nadzornega dva glasa, ne, kar je neprimerno, ker bo 9 prisotnih nadzornikov. Ona je osebno klicala in ustrajala, da ga treba takoj umakniti. Njenega lastnega kolega. Zdaj mi vi razložite, kaj je to. Spaj izdala je Zorana Jankoviča, tega človeka, ki jo je naredil. Tam se kupi izdajalcev in cel čas govorijo proti tej opoziciji, desni, tako druga, ko so bili izdajalci, druge svetovni vojni, bla, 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 samo to nam govorijo cel čas, kaj nam je, otroci nimajo pojma, ne vejo, o čem se gre. Izdajalci, kdo je zdaj na zadnje spadil izdajalce? Pa vi povejte, kdo je zdaj, kjer je bila zadnja izdaja? Zadnja izdaja, kjer je bila? Kdo je zadnji izdajalec? Taki se vidi, taki vidijo naši otroci, ki vidimo tudi tvoje ščirke, pa moji otroci vidijo. Vse smo videli, kdo je izdal. Pa še moraš na tak način, potem govorijo za Janeza Janšo, pa za SDS, kakšen je SDS, kako je tam vse narobil, prostite. Predsednika so jim obsodili, ne? Jasno je, da je sodba katastrofalna in da bo sodila, jaz sem pripričan, da bo ta sodla padla, ali na naslednji štaj, mogoče že tukaj, mogoče že na vrhovne sodišče ali pa na ustavne sodišče. Tu ni pa sigurno, tako sodba enostavno ne more obstajati. Pa ga imamo lahko radi ali pa ne radi. To nima nobene veze. In zdaj, če bomo take človeka zaprli smo že dosti ljudi po nedolžnem, ne? Ki zdaj na zadnji pa zapiramo samo, recimo Primorje Ajdoščina. Dušan Črnega smo zaprli. Kaj je nastalo iz Primorja Ajdoščina? Sami ste videli, kaj je nastalo. In kaj je zdaj s temi bankami? Zdaj pa v redu. Zdaj smo pa dali, zdaj smo dokapitalizirali. Oni rabijo samo bančno garancijo, ker je pač nastala taka situacija, kot je nastala. Oni nima nobenega problema s tem, da se mu njegove deleže oduzame. Oni nima nobenega problema s tem. Pač enostavno prišlo je do krize, ta človek se ni zaslužil zapora. Niti slučajno. In pol so me v Gorici na sodišču, ki je pač še bolj rdeča kot koprsko, res je čudno, ampak je še bolj rdeča kot koprsko, ampak rdeča v slabem smislu. No, so mu dali še dodatno, ne vem koliko let. Mislim, čakajte malo. In zdaj imamo sposobne menedžerje v zaporih, ne? Dobro, nekdo si lahko tudi zasluži, ampak čakajte, ne morate na tak način. Zdaj Janša z nekim indiciji, ne vem kak, veste kolikrat izkorišča moje ime? Marsikdo, tisti, ki so mi blizu, ali pa tisti, ki so malo manj blizu. Ampak jaz, kaj vse jaz vem, kje so vse izkoristili moje meje, pa so zraven, če ne bi bil njega, jaz ne bi bil nikoli župan in tako naprej in podobno, ne, da so pač nekako prišli do kakšnega direktorja. Zamislite, koliko ljudi je izkorišča ime Janeza Janše, še posebej, ko je premier. Koliko jih je izkorišča? Samo jaz vem za nekatere primere. Recimo. Naprimer Njavro, verjetno poznate. No, naprimer, to eden, da vam povem eno ime. Pa je še marsikdo drugi. Ja, jaz sem zmenjen. Kaj je zmenjen, a Janša nimel pojma? Janša, jaz vem za Janša, da nimel pojma za nobeno stvar v Luki, da nimel pojma za nobeno stvar v Interopi, pa dobro veste, da nismo njih si strani. Ne? Že nekaj časa. Ne? In zdaj me bo nekdo pripričal, da je imel pri Patriji. Mislim, to je smešno. In da bomo človeka zdaj zaprli po nedolžnim, potem jutri bomo... Jaz vidim po moji sodbi. Mi smo zemljišče, ki je še danes zemljišče, isto tako, kot smo ga prodali. Tam je, niva, lahko pridete. Danes recimo, da je vredno 2 milijona, ne verjame, da obstaja kdo, ki bi dal 2 milijona. Mi smo pred 7 leti prodali za 8 milijonov in smo naredili škodo občini. Kako? Danes nam te isti ponujejo, seveda, hoče da je nično pogodbo in nam dajo za 7 milijonov nazaj, ne? Z zamudnimi obrestmi. Kakšno škodo smo naredili? Oni delajo škodo, ma razumete, da to in zmenijo se pri nas, v mojem primeru boste videli, kaj bo prišlo ven, v kratkem. Enostavno zmenijo se z dve prijateljice, ena bivša sodnica, notarka, sto sodnico se zmenili in bomo Popoviča nabili, ker jaz smo kandidirala za županjo. In so se zmenili in so mi naredili tako sodbo neumno, da je najbolj neumna na svetu. Zato noben tudi, kjer novinar pa govori o moji sodbi. Noben, vsi zdajo neumne, zakaj? Zato, ker vejo, da je katastrofa. In katastrofa je tudi sodba od Janeza Janše.
to sem 100% zato, ker vem, ker poznam njegovega odvetnika, ves je bil moj odvetnik prej, in mi je že tako na začetku rekel, nič ni, ne Boris, nič ni. Niti naprej ne bo šlo. To je dejstvo. No, ampak je šlo, ne? Ne samo da je šlo, tudi obsojenje, to pravno močno. Ljubljana, Maribor. Zakaj Kangler? Pa tudi nismo na isti strani, ti slučajno, pa je naredil veliko napako s temi radarji, ki hoče kaznovati svoje občane, tako naprej sem vedno javno povedal, da je do katastrofa in je moral biti prav, da so ga ljudje kaznovali in nagnali. To je prav. Da pa mu dajo zapor, zaradi tega, ker je predlagal kadrovsko stanovanje za nekoga, ki je plačeval potem, pa ni važno, ali je ta čarovnica, kakšnakoli je, pa če oni misli, da ta čarovnica, za to čarovnico nujno potrebuje, ne vrekovaj čarovnico, kaj je jasno biti, kaj je vedeževalka. Se ni pomembno, lahko bi bil doktor znanosti za neke univerzo, kakorkoli, to so pač kadrovska stanovanja, ki je pač on normalno, da je predlagal. Komisija je tam, ki odloča in potem direktor se podpiše ali pa ne podpiše. In zdaj dobi zapor, zaporno kazen. Kje so to videli? Ta ženska je plačevala stanovanje, enostavno bi jo vzeli stanovanje, če je kaj narobe, je noben problem. Ona je plačevala redno stanovanje, to 345 evrov nekaj takega, v Mariboru, kar je normalna cena, tržna. In koliko so mu dali zapora? 7 mesecev. Pazite to, 7 mesecev. Zdaj, vse bi še, ampak da 7 mesecev to pomeni po zakonu, vemo da, čim je, 6 mesecev mora kandidirati, znači on je mrtv človek politično. Pa to je vse narejeno, lejte, toliko stvari je, ki ne klapa v tej državi, da to sodstvo in tožilstvo treba prečistiti. In ravno tako vaše vrste, novinarstvo, katastrofa. Zdaj, vi zahtevate, razumete, da se vse obsodi. To vi zahtevate, vi ste zdaj najmočnejši, novinarji so najmočnejši. Politike nima več veze. Tajnica vodi koalicijsko. Ampak to je, dobro, gospod Loga, če se vrnemo zdaj k tej sodbi, ne, mislim, precej ugibanje o tem, ali, ki jih je gospod Janša sicer na zadnji tiskovni konferenciji pač zavrgo, da bo predal vodenje stranke nekomu drugemu, ne, tudi gospod Črnač je po seji izvršilnega odbora, vi ste bili na tej seji, ne, vi ste očitno, tudi če bi se zgodilo, da bo šel v zapor, ker pravi, da bo šel, ne, ker pač družbeno koristnega dela ali pa vikend zapora ne misli prositi, ne, bo vodil stranko potem iz zapora, ne, če se to zgodi. No, jaz sem prepričan, da bodo ustrezne inštance pravočasno odločile prid varovanje človekovih pravic in pa seveda ustrezne zakonodaje v Sloveniji. Treba se zavedati, da ta sodba sicer je pravnomočna, ampak je v enem zelo pravno šibka. Daj, jaz sem šel danes po iskalniku Google iskati primere tako imenovanih indičnih krogov in indičnih sod, ki smo zdajle, ki je sodstvo oziroma više sodišče izstrelilo to vrstno sodbo v orbito slovenske pravosodne prakse in boste videli, da je zelo malo primerov. Posebej pa od 5. 6. 2013, ko je prvič na prvi stopni ta sodba prišla ven, skoraj ni primera pravne, rekel, razprave, ki bi posebej razlagal to vrstno sodbo. Ob spremljanju razprave o tako imenovani indični sodbi so se že začeli oglašati eminentni pravniki, ki so opozorili na to, da vkolikor s tako prakso nadaljujemo, se vsakem od nas, ki ni na pravi liniji, torej ki ni v duhu enoumja, uradne resnice, lahko piše zelo slabo. Ne nazadnje, vemo, na neugotovljen način, neugotovljenega dne. Ampak glede na izkušnje, ne, razumete? Ja, samo mačken, izvolite. Obljuba nagrade. Recimo, jaz vam v jeter rečem, če me boste lepše posneli, vam dam potem kasneje v roko stisnem 20 evrov. Zdaj sem vam dal to obljubo. Če gospod Ferlinc posluša to našo razpravo, za vas verjetno ni najbolje, ker boste ob ugotovljenem dnevu, na ugotovljenem kraju, dobili ugotovljeno ponudbo denarne nagrade. Zdaj, pri gospodi Janši oziroma pri zadevi Patria je šlo pa sodstvo tem kreativnem sodnem razmišljanju še korak dlje, ne rabijo niti več konkretnih ne oseb, ne dejanj, ne komunikacijskih načinov, ampak zgolj na podlagi asumpcije sklepajo, da je do tega res prišlo. Zdaj, spomnimo se, v 70-ih letih so v sodstvu zaposlovali tako imenovane sodnike laike. Z eno razlago, kaj ti v tistem
zagovarjanju duha socializma in te komunistične mentalitete, je bilo bolj pomembno, da si sodil z popravilni ideologiji, ne pa po pravu. In takrat je veljalo, da torej tisti, ki bolj zagovarja to neko pravo ideologijo, je za sistem vrednejši kot tisti, ki pač sodi po pravu. Kmalu so ugotovili, da je prišlo do popolnega kaosa in so potem te sodnike laike začeli opuščati, ampak ne nazadnje, glede na to sodbo vidimo, da je še kar nekaj sodnikov laikov v sistemu. Jaz v tem bomo še po oglasi predlagam, da pogledamo oglase in nadaljujemo po oglasi. Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol, zdaj mogoče še z gospodom Logarjem, ker smo eno zanimivo debato zdaj razvili. Zdaj, to se pravi, Janez Janša se ne bo umaknil z predsedniškega mesta, tudi če bi prišlo do tega, da ga zaprejo, v bistvu, pač pred volitvami ali v času volitev. Glede, mi smo razpravo o tem na najvišjem nivoju, tako na ravni izvršilnega odbora, kot na širšem posvetnem, na ravni pač posveta stranke, o tem poglobljeno razpravljali že nekaj časa nazaj. Ni skrivnost, da smo poznavajoč razmere v slovenskem sodstvu pač znali predvideti, kaj se lahko zgodi. In treba je vedeti, da je vprašanje predsednika stranke vprašanje mišljenja članov stranke. In tukaj vam lahko zagotovim, da tako izvršilni odbor, svet stranke, kakor tudi vsi občinski in mestni odbori zagotovo absolutno podpirajo, če uporabim retoriko premijejke, predsednika Janeza Janšo. Že zaradi tega, ker je tudi delež tistih, ki so brali prvotno sodbo v naši stranki precej velik in precej visok in poznajo, da je to popolnoma pravni konstrukt naperjen proti pač delovanju naše stranke. Ampak neko, verjetno nek operativni plan pa imate narejen. Ne? Zdaj nekateri špekulirajo, da naj bi gospod Černač prevzel začasno stranko ali gospod Vizjak ali pa gospod Zver, v bistvu ne, kot nek VD ali karkoli, v bistvu že. Mislim, ste razdelali tudi te scenarije? Ali ne? No, pa že sami ste omenili nekaj imen, kar pomeni, da nismo ravno šibki v kadrovski strukturi, tako da v tem trenutku mislim, da je tudi to stranka z najmočnejšo kadrovsko bazo, da se pravi za prihodno stranke ni bati. Kaj pa, mislim, to bi bil paradoks, če bo volitve hitro, ne, SDS je prva na lestvicah, ne, recimo, da zmaga na teh volitvah, pa predsednik ali pred zaporom ali v zaporu obsojen, bistvo pravnomočno, kakšen je pravzaprav potem razplet bistvo tega. To, jaz sem prepričan, da ravno ta krivična sodba bo stranki dodala še nekaj dodatnih glasov, kajti tisti, ki ne spadajo v to enoumje, ki se ga poskuša v Sloveniji upeljati, imajo dejansko na političnem trgu so imeno pravo izbero, to je Slovenska demokratska stranka. Kaj bo po volitvah, kdaj bodo volitve, pa še toliko ne znam, kde v tem trenutku. Dobro. Gospod Popovič, verjetno se ne... gospod, mislim, gospoda Linčiča že nekaj časa je spuščal. Ja, imel sem prej za vas eno vprašanje, zdaj malo skačemo iz ene teme na drugo, ampak recimo, ne, Bratuškova pač ima zdaj del poslanske skupine za sabo, ne, verjetno bo vsaj glede na te meritve javnega mnenja, ki ste jih vi danes omenjali, ne, bistvo verjetno ima ambicije seveda to čim prej spraviti v neko stranko, ne, oziroma nastopiti na naslednjih volitvah, ne, ker tudi sama pravi v pismu, da se ne bo umaknila iz politike, ne, bistvo to pa verjetno ni tako lahek proces, ne, bistvo, na koga se pravzaprav lahko nasloni, ker ne moreš, bistvo, poslanska skupina je eno, ne, stranka je pa verjetno drugo, ne, bistvo, oziroma mreža stranke na terenu je pa verjetno drugo. Zdaj mrežo stranke verjetno obvladuje in denar tudi, ne, gospod Janković, ne, bistvo, ki ga pač dobiva stranka, ne. Zdaj, jaz mislim, da formiranje stranke v primeru gospe Bratovškove sploh ne bo težko. Ona tako ali tako tega ne bo formirala sama, ampak bojo drugi formirali za njo, njo bojo pa postavili na vodilno mesto, dokler jo bojo rabili. Ko je ne bojo rabili, bo prišel na to mesto nekdo drug, oziroma bo nekdo drug prevzel tudi njeno bazo. Tako da zdaj mora najprej narediti pa tole poslansko skupino, če hoče delovati
tako kot je potrebno, kajti zdaj ima ona celo kopico nevezanih poslancev. Ja. In dokler so te poslanci nevezani, nimajo v bistvu nobenega vpliva na delovanje parlamenta, oziroma minimalno vpliv imajo. Tako da morajo formirati poslansko skupino, potem pa lahko delajo naprej. In tudi ravno zaradi te ustanavljanja te stranke se ona ne bo trudila, da bi bile volitve čim prej, ampak bo vlekla z volitvami. Konec koncev, tudi če se prevzame del Jankovičeve strukture, no kljub vsemu bo treba v stranki, znotraj stranke še pomiriti razne razmisleke, pomisleke, preskakovanja. Nekateri se še niso odločili, ne? Še ne razmišljajo. In isto... še posebej v Ljubljani, v državnem zboru je. Maša Kocipa, Melita Žopevc. No, ampak to je tukaj v parlamentu. Ljudje po Sloveniji pa razmišljajo in dihajo drugače. Ne moremo enačiti razmišljanje poslancev današnjih temeljnotor v parlamentu z razmišljanjem ljudi na terenu. To je verjetno tudi zavedlo Bratuško, da je šla za tako kongresom. Tako ona je bila prepričana, da bo zmagala. No, se vredno, na njeni strani. Zavedu, ja, no. Kdo, recimo, ne, mislim. ja. Se... Nekdo, ki je prišel na obisk. Ne? Mislite nekdanjega predsednika? Mina trikrat nekdanjega, ja. No, dejstvo je, da ona je takrat bila prepričana, da bo zmagala. Mediji so stali absolutno v strani. Mediji so pravzaprav imeli gonjo proti Jankoviču, samo da bi ona prišla in da bi zmagala. To ji ni uspelo. In tle se je videlo na kongresu, da je bila ona strahotno presenečena, v bistvu šokirana, da ni zmagala in seveda tudi prizadeta. Mislim, tiste čist na koncu imela solze in tudi, ker ni hotla ne gorjet, ne nič in potem odšla. Skratka, tukaj se je nekomu nekaj zalomilo. In mislim, da se v tej državi se bo nekomu vedno bolj in vedno več stvari zalomilo. Da, če gremo pa na sodbo za gospoda Janšo, ta sodba je nepravična, to je dejstvo, vendar je sodba slovenskega sodišča. V Sloveniji je mogoče na sodiščih popolnoma vse. Jaz iz svojih izkušenj vem, da ne velja zakon, nič ne velja, da dokaz ne velja, da veljajo besede nekaterih, ki imajo nalogo narediti to in to. Dejstvo pa je tudi drugo. Zadeve se bodo spremenile. V naravi je pač tako, Gaussova krivulja gre dol, pa gre gor in tako naprej. Enkrat so eni spode, enkrat so eni zgorej. In to se spreminja in se bo spremenilo. In ne vem, kaj bodo te ljudje potem rekli, ko bojo sodbe razveljavljene, ko bo nekoč vzpostavljen realen in pravilen sodni sistem po vzoru nemškega ali avstrijskega, kjer in bodo vzeti trajni mandati sodnikom, tožilcem in tako naprej, ko bo morda potrebno tako kot na Poljskem ponovno delati določene izpite iz prava, ko bo morda tako kot v Romuniji, ki so nekaj tisoč sodnikov in tožilcev vrgli na cesto in postavili nove, ko bo morda potrebno uvesti tako kot v Nemčiji kazensko in finančno odgovornost za napačne sodbe, tako sodnikov kot tožilcev, kot davčnih inšpektorjev in tako naprej, in kriminalistov in policistov in tako naprej. Ko se bo to vzpostavljalo, takrat bomo lahko rekli, da je v Sloveniji demokracija. Danes imamo totalitarni policijski sistem, ki je v bistvu hujši od tistega v nekdanji Jugoslaviji. Jaz sem bil takrat zaprt, 3 leta pa pol, otresal sem jezik, tako kot zdaj, samo vam povem, takrat sem vedel, zakaj sem sedel. Danes sedim zato, ker sem povedal kakšno resnico, oziroma imam že 2 pogojni, zakaj? Ker sem povedal resnico, ampak resnica nič ne vela. Velja to, kar reče druga stran, ker je bilo to tako dogovorjeno oziroma pripravljeno. Zato jaz nimam zaupanja v naš sodni sistem. Konec koncev, zakaj je bilo potrebno inšpekcijo iz Nemčije predčasno poslati domov, pa ne objaviti njihovih rezultatov, ki so pokazali, da je grozljivo stanje pri nas. Dejstvo je, da v tujini se govori 80% sodb slovenskih sodišč po letu 91 je neustreznih. Rečejo neustreznih zaradi tega, ker lepo govorijo. Drugače bi uporabili kakšno drugo besedo. Noben ni nič kriv. Prodajajo ljudi spravljajo ob vse. Ob familijo, ob podjetje, ob status. Poglejte številko samomorov in poglejte, kdo je kdaj naredil samomor. Boste prišli do čudnih podatkov. In to ni v prid državi. In ta država tone. In jaz mislim, da tone namerno. Zato, da bodo nekateri spet fajn pokasirali z tega.
Kasirala bo pa ista druščina, kot je kasirala do zdaj. Konec koncev, zakaj moramo milijarde in milijarde in milijarde in milijarde utikati v neke banke? In če danes vprašamo, če bi vprašal gospod Bratuško, kam so šle te zadnje 3 milijarde, sej ne ve. Pa a mi vemo, sej v parlamentu poslanci ne vejo, kam je šel denar. Komu je šel denar? Delno za poplačilo obresti in poplačilo starih neugodnih kreditov. Delno. Za socialni mir. Pa za, kaj pa za reševanje raznih privatnih bank, pa za reševanje Celjske banke, pa za reševanje A banke, pa tako naprej. Pa kdo bo pa za to odgovarjal? A tisti gospodje, ki so spravili te banke v totalno bulo, a kje odgovarjajo? A ste videli, da so kakšnega prišli iskati? Ne. No, to je en tak radikalni scenarij, ki ga je gospod Jelinčič omenil, da je pač to bistvo ta kriza nekako inscenirana in da so pravzaprav vsi, ki so se znašli na eni ali na drugi strani, ali gospod Bratušek, ali gospod Janković, ali kakorkoli, da je bistvo, da je bilo pravzaprav s tem namerno povzročena vladna kriza in da se konča mandat te vlade. Bistvo. Se strinjate s tem bistvo ali ne? Ne, jaz se strinjam, da je mandat prejšnje Janševe vlade bil namenjen temu, da se pač ta drugi krog privatizacije spravi v ustrezne roke. Kot veste, je Janševa vlada nameravala vzpostaviti pač Slovenski državni holding in ki zdaj je, mislim, ki zdaj že začel je. Ki je ista oseba, ki je takrat goreče nasprotovala, celo tako, da je šla podpisati pač poslanske podpise za referendum. Potem po hitrem postopku oblikovala in danes vidimo, kaj se dogaja, ko ACH-ju, Rigelniku in Proteju in tako naprej reprogramirajo kredite, namesto, da bi ustrezno tem ljudem pač namenili tisto, kar jim gre, namreč, da bi sodišče upravilo tu svojo nalogo. Zdaj smo pred neko drugo etapo, to je Slovenski državni holding, ko se bo postavila spet struktura tega holdinga, ki bo potem upravljala... Nadzirala, bistvo prvi spisek bistvo prodaje podjetje, ki pač verjetno bo tekel. Ne, bistvo bo dejansko prevzela vso, rekel, srebrnino, ki jo ima država, ki so jo ustvarjale generacije pred nami in postavila organizacijsko in vodstveno strukturo, ki bo s tem upremljala. Mislite, da je to v ozadju, bistvo, da je še enkrat, ravno smo v trenutku, ko se struktura postavlja. Torej, tisti, ki bo na oblasti v tem trenutku, bo postavil strukturo, ki bo potem obveljala. Vsaj za nekaj časa naprej. To je eden od razlogov. Drugi pa, mislim, da prav življenjski, ki ga je gospod Popovič omenil, lepo se je na zadnjem sedežu voziti in govoriti, jaz sem predsednik oziroma predsednica vlade. Kaj pa motiv gospoda Jankoviča? Ne? Bistvo, zelo so ga napadali, obtoževali za to, da je povzročil pravzaprav državo pahno v krizo vladno. Pa se vam zdi, da prej država ni bila v krizi? Da je dobro veljala. Poglejte, mi smo v zadnjem letu se zadolžili za 8 milijard evrov. Mi smo govorili, da je gospod Pahor katastrofalno vodil vlado, ker je v 3 letih državo zadolžil za 8 milijard. Gospod Bratušek z njenim finančnim ministrom je to uspela v samo enem letu. Kam je šel ta denar? Za koga je šel? Kdo lepše ali bolje živi zaradi dodatne injekcije 8 milijard? Kdo? No, eni že. Nekateri zagotovo. In tisti, rekli, da se s tem zdržuje socialni mir. In tisti, ki bolje živijo, zagotovo bodo naredili vse, da se ta vlada ne bo zamenjala, oziroma da bo ta struktura ostala čim dlje na oblasti. Socialni mir, da, kupuje se plače javnih uslužbencev, da ni treba vrčevati, da ni treba narediti strukturnih reform in na ta način lepo na veliko govoriti, kako ta vlada uspešno deluje. Zdaj, to je nek recept, ki lahko daje v neki kratkoročni prihodnosti bolj pozitivne ocene, pa glede na to, da se ne reže transferjev in tega naprej, se pač potrošnja ne zmanjšuje tok, ampak na dolgi rok je pa to ubijalsko za državo, če ne uspe uravnotežiti prihodkov in odhodkov. Država, ki ne bo izravnala svojega proračuna, bo v prihodnosti morala sprejeti bistveno težje ukrepe, kot bi jih v primeru, da bi Janševa vlada nadaljevala svojo politiko
in bi na nek način počasi že država prihajala iz te krize. Vse Bratuškova pravi, vsi, mislim, predvsem njeni nasprotniki očitajo, da gospod Menciger, da je pravzaprav bilo to nadaljevanje politike Janeza Janše. Torej, mislite, kandidat za poslanca v Evropskem parlamentu, on govori o tehničnih stvarih, ki jih je pač vlada po torej Bratuškova vlada naredila, to so pa pač zakonski predlogi, ki jih je pripravila že prejšnja Janševa vlada. Kaj konkretno je pa ta vlada naredila, pa ne vem, naštejte mi, en ukrep. Ja, razen dviga DDV-ja, razen dviga cen notarskih storitev. Pravijo, da je ključna stvar, da ni bilo trojke v Slovenijo, da je to ključni uspeh, da smo ohranili in da je gospodarska rast v bistvu zadnjem času, mislim, da je gospod Bratušek spomenila celo 2%. No, ampak mislite, da s tako politiko, če še trojka ni prišla, da to ne pomeni, da v naslednjem letu ne bi prišla ali pa čez leto in pol, ko bi vas zapitek iz mednarodnih finančnih trgov bil porabljen za, ne vem, krpanje bančne luknje, za poplačilo pač prijateljskih firm Foruma 21, ko bi tega denarja dejansko zmanjkalo, potem bi pa prišel nek drug, ki bi s to državo upravljal, in verjetno tis bi bil prisiljen, kakšen bolj rigorozen ukrep sprejeti. Gospod Popovič, zdaj, rekli ste prej, da je pravzaprav prišlo do, da se gospod Zoran Janković osamosvojil, ne, bisto od te garniture, ki pač, oziroma ozadja, ki podpira gospod Bratuškovo, ne. Zdaj, špekulira se, ne, da bi lahko gospa Bratuškova naredila stranko z Gregorjem Virantom, mogoče z nadaljevanje z gospodom Šoltesom ali pa z gospodom Cerarjem. Ne? Bistvo, a so to možni scenariji? Bistvo, ne? Mislim, ne? Jaz, brat, ki sem pač nekaj časa čakal. Ja, izvolite. Da, samo ja, izvolite. Prej, za kar tiče te sodbe Janeza Janše, pa potem bo prišel tako na to. Tako da ne bo kdo mislil, da slučajno jaz ne verjamem, da se nekaj tam dogajalo. Dejstvo, da se je dogajalo. Mislite, dejstvo, pri Patrije? Ja, dejstvo, da je prišlo do nekih podkupnin, da je prišlo do nekih nečednih dejanj, to je dejstvo. Dejstvo, da je tudi nekateri vredno tudi člani SDS-a, to so pač dokazi več kot jasni, ampak nikjer pa ni dejstvo, nikjer pa ni dokazano, da je Janez Janša imel prst vmes ali kakorkoli. Nekateri so pač njegovo ime uporabili in so tudi povedali. In to jaz gladko verjamem. Tako da nekateri so bili obsojeni, verjetno bo res, pač jaz dokazov ne poznam, ampak glede na avstrijski epilog, ne, je dejstvo, da se nekaj dogaja, nek denar je... Da so transferi, nek denar je tekel levo desno. Tako je, ampak ne more pa sodba zaradi tega, ker ja, so indicije, da, kak je indicije, ti moraš dokazati, da je gospod Janša res to rekel, da je bil zdraven, mislim, da je hotel sprejeti, da je pristavil, mislim, to je nora sodba, kar se tiče Janeza Janše. Se druge stvari pač jaz ne vem. Tako da, da vemo, o čem govorimo, da ne bi mislil pač, da smo nori vse skupaj, ne? Mm. Tako, kar se tiče teh bodočih koalicij, kdo naj bi s kom bil? Oziroma, s kom bo gospod Bratušek delala stranko? Zdaj, dejstvo je, da bo gospod Janković verjetno šel samostojno na volitve in da jih kome čaka, v bistvu, tako rekoč, ne? Jaz mislim, da gospod Janković kome čaka volitve, on bo šel samostojno in sem prepričan, da bo tudi zmagal gladko. Sem pa prepričan, da bo tudi Janez Janša dobil izredno veliko podporo. To tudi Bratuškova in stric iz ozadja, ki zdaj moramo govoriti pri Bratuškovi, stric iz ozadja, ki pri Jankovićih več ni. Stric iz ozadja to dobro vejo, ker glede na tako sodbo morate vedeti, da pač desnih je toliko in ne more biti več, ampak te ne levi, ne desni ne grejo vsi na volitve. Vedno imamo 60%. Zdaj bo mobilizacija v tem primeru neprimerno večja. Ja sem to prepričan strani SDS-a, zato bo treba Janković in vsi ostali se bo treba močno potruditi, da pač tudi njihovi volivci pridejo na volišča. Če dovolite, samo imamo, mislim, da klic gledalke oziroma gledalca, dobro večer, izvolite, mislim, da je... Dobro večer, se slišim? Ja, izvolite. Ja, Ivanka iz Ljubljane. Zdaj pa raden glede te sodbe, včeraj, kar smo slišali, da je obljuba prijete kazni tudi kaznivo dejanje. Potem, zakaj? Potem ne zahtevajo tega denarja o tem, ker obljuba je kaznovano. Zakaj pa potem... Ne pa, da nas dajo potem za to obljubo. Vemo pa verjeli, da je bila obljuba, ne? Zaprav, če si za to kaznovan, ker si bi dobil obljubo,
Potem ne to obljubo spolne, pa pisali, da. Da, na, pa dejte, ne vem, kako bi jaz to razložila. Mi se pa nekaj narobe, nekaj obljubo se zabave, nekaj pa denarje ni. Kje denar? Ja, dobro, ja, zdaj, spod, verjetno, izvolite. In to je malo razložite. Gospod Jelinčič, pa gospod... Obljube pa dve tretje denarja. Gospod Popovič, pa gospod Jelinčič, ste se javili. Hvala. Res je, to je tudi gospod Ferlinc rekel, da pri nas je kazniva tudi obljuba. Namreč, kar je pa smešno, mene to spominja na tist prosluli 133. člen verbalnega delikta, če si nekaj narobe rekel, si dobo po glavi in si bil zaprt. Zdaj pa, če nekaj obljubiš, ja, jaz ne vem, kva pa pol, recimo, če jaz obljubim meni punci, da jih bom dal, kva jaz vem, da jih bom na večerjo pelal po tistem, ki jo bom dol dal, a je to kaznivo zdaj, ali koga? Mislim, po naših zakonih je tudi to kaznivo. Zaporočene moške je. Ja, pa lahko sam žena kaznuje, ne pa sodišče, Bentiš. Te bo pa sodišče kaznovalo. Ne. Jaz se strinjam tudi to, da je kaznivo. Noben problem, da je obljuba. Ampak moraš dokazati, da ti je res nekdo obljubil. Mora nekdo obljubiti Zmagu Jelinčiču, zaradi tega, ker bo on nekaj uredil, nekaj zrihtal, da mu obljubil, da bo nekaj dal. Ampak ti moraš to dokazati, ne na osnovi nekih indicov, ker je uni rekel unemu, ja se bomo dobili s predsednikom vlade, ta predsednika vlade vidu ni. Razumeš? Mislim, to mi gre na živce. To ne moreš na osnovi tega dokazovati. Jaz govorim izključno za ampak, to zgodbo. Če bi takole rekel, ne, ja. Gospod Popovič reče, Zmago obljubil, ti bom to, ti bom, jaz pa rečem, ja, pa grem ja. Stran. A to je ja. Zdaj dokaz, ker sem rekel ja? Ja, če Ferlin ampak slišal. Tega nimajo, pa še tega nimajo. Pa oni še tega nimajo. No, pa, še tega, da ti punca nekaj obljubi, pa pol te nikoli ne da. Ja. Pa oni še tega nimajo. Če zdaj, mislim, gospa govori o transferju denarja. Zdaj, transfer denarja je šel iz Patrije definitivno do gospoda Ridla v Avstrijo. Ne, pa verjetno še do potem ampak gospoda zakaj, Wolfa. Zakaj pa gospod Ridl, zakaj je bil gospod Ridl kaznovan? Pri nas se nič ne govori, samo zakaj? Da je bil kaznovan se govori. On je bil, provizija je legalna zadeva. Zaradi vohunjenja, bistvo ne. Zaradi vohunjenja in ker ni plačal davka od provizije. To je to. Ampak pri nas nič ne govori o tem. Pri nas kriv je. Ja, če se je kriv? Čist nekaj drugega. Avstrijci so bili jezni, ker je sesul posel Štajerju oziroma Američanom. In pa plačati je treba davek od provizije. To je afno. Drugače je jasno, drugače gre pa za utajo davka. No, samo za besedo. Ja. No, dejansko res v našem kazenskem zakoniku 269. člen mislim, da je govorijo te obljubi nagrade. Ampak ravno s to sodbo ne, je šlo sodišče še korak dlje, kjer govori, da ta člen treba razumeti široko, ne, neka pojmovno širok pojem, kar pomeni, da lahko sodišče, ukolikor se tako odloči, nekaj smatra za obljubo nagrade brez konkretnega dokaza, nekaj drugega, če pač očitno nek drug, ki sedi pred sodiščem, pa ne. In tu smo pa res blizu tistega zloglasnega 133. člena verbalnega delikta, ko bo lahko sodišče na podlagi ravno tega člena kogarkoli obsodil ali pa kogarkoli oprostil. Dobro, jaz predlagam, da pogledamo oglase, ker mislim, da smo že pokračili ta drugi blok. Poglejmo oglase, nadaljujemo po oglasih, predvsem se vrnemo na real politiko in pogledamo mogoče bolj natančno, kaj se bo v naslednjih petih mesecih dogajalo. Ponovno pozdravljeni, vodaj Vroči stol. Zdaj, glede na to, da smo v zadnjem delu vodaje, vendarle mislim, da bi bilo dobro, da bolj konkretno analiziramo stvari. Ne? Bisto, mogoče gospod Logar, kako se bo razvijala zgodba z gospodom Virantom, ne, in z gospod Bratuškovo, ne, bisto zdaj nekaj časa se je špekuliralo, da bi šla skupaj, ampak zdaj očitno vse po nekih informacijah so drugačni scenariji bisto predvideni, ne, bisto da naj bi gospod Virant odstopil in da naj bi ne, mislim, da gospod Cerar prevzel to stranko ali kako bisto. No, v vsakem primeru bo na tem delu političnega pola bodo strici iz ozadja poskušali pripraviti spet takšen političen miks, ki naj bi prepričal tako levi del kot sredinski del volilnega telesa. Zdaj nekaj logičnega razmišljanja, če uporabimo, lahko ugotovimo, da je nekoč ta del zavzemala lista Virant. Zdaj gospod Šoltes se je že deklariral za levega,
Tako da pomeni najti nekoga, ki bo listo Virant oziroma državljansko listo nekako uspel ji dati ali pa vrniti nekaj nekaj življenje. Nekaj kredibilnosti, ki ga je z gospodom Virantom popolnoma zgubila. Kaj pa gospod Pličanič tega ne more narediti, da bi gospod Pličanič prevzel stranko v bistvu? No, za gospoda Pličaniča boste videli na evropskih volitvah, kjer se bo pač stehtala teža omenjenega kandidata. Drugače pa jaz bi se upal z določeno mero verjetnosti napovedati, da potrebujejo nekaj več časa tudi za to, da pripravijo teren, da recimo gospod Cerar prevzame državljansko listo in na ta način usidra to stranko ali pa se poskuša kot liberalno oziroma prepričati nek del sredinskega volilnega telesa in mu pač kot neka pravna avtoriteta uliti neko novo upanje, da od zdaj naprej bo pa ta sredinska stranka drugače delala. Na drugi strani je pa zdaj Bratuškova s tem, ko ima 12 oziroma 14 poslancev, lahko gospodu Šoltesu da to politično infrastrukturo oziroma postane parlamentarna stranka in na ta način na volitvah nastopi, ima možnost sodelovati na soočenjih in se obnašati kot, da je to v bistvu izvoljena parlamentarna stranka, čeprav je to nek hibrid, ki je nastal ravno zaradi tega, da bi del volilnega telesa pač prepričali. Glavni, se mi zdi, glavni ta fokus levice bo pa stavil na gospoda Židana, zdaj neuspeh SD-ja na evropskih volitvah, ki je pogojen z kandidaturo in prvim mestom gospoda Lukšiča. Ki bo zvoljen, verjetno. Mislim. Zvoljen bo, ampak kdo drug pa ne in to bo potem tudi razlog za to, da se premešajo karte in da se gospod Židan, ki ga medijsko močno ustvarjajo, ne, da potem prevzame SD in na ta način bo popolnoma prenovljen ta spektr. Levih in sredinskih strank. In sredinskih strank in boste zdaj imeli na volitvah naslednjič Šoltesa, Cerarja in recimo Židana in na ta način pač levica verjame, da bo spet prepričala in spet na novo dala upanje svoji volilni bazi, ki jo je s to garnituro, ki je trenutno v vladajoči koaliciji popolnoma izgubila. Samo bom dal takoj naprej. Mislim, da imamo še en klic gledalke oziroma gledalca. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, se slišimo. Se slišimo? Se slišimo. Izvolite. Imam čist kratko vprašanje. Izvolite. A me razumete? Razumemo. Torej, poglejte, mene sam zanima. Janši so dali ponudbo, ne za, ne vem, nagrado rečva. Zdaj mene samo zanima, a Janša to ponudbo sprejel, a obstaja dokazi za to, da jo je sprejel, ali ne? Sam to je bistvo, ker vsi prelek ste govorili, fantje, pa niste znali odgovoriti na to. Vi govorite, je bila dana ponudba. Mene pa zanima, je Janša sprejel ali jo ni. In če jo ni, ali pa če ni dokaz. In potem je stvar jasna, ne? Ampak dajte to v tem govorcu, ne pa v nakladanju. Hvala za poslušanje. Hvala vam. Zdaj, a je Janez Janša to obljubo sprejel oziroma to ponudbo, kot gospod pravi? Ne, seveda jo ni, sej tudi sodišče o tem sploh ne govori, ne? Sej zato govori na neugotovljen način, v neugotovljenem kraju, v neugotovljeni višini. Sodišče ne ve. Sodišče samo sklepa, da jo je na podlagi indičnega kroga in potem zaključi, da očitno je prišlo do tega. Sej to je absurd te sodbe. Dobro. Zdaj, ja, izvolite, gospod Popovič. Ne, če je kakšno drugo vprašanje, sem mislil, da se nareže. Ne, jaz sem samo vprašanje, ne, vi ste prej, ko smo se pogovarjali, ste rekli, da bi moralo biti v interesu gospodu Jankoviču in gospodu Janši, da so volitve takoj, bistvo, ne? Sveda. Zakaj mislite, bistvo? No, da povem tudi za gospoda, tudi jaz govorim. Cel čas govorimo, da sem prepričan, da je ni sprejel. Mi smo to, mislim, da smo več kot jasno to povedali. Ne? Smo vse jasno, trije smo več kot jasno povedali, da je ni sprejel, ker nobenega dokaza, da je sploh dobil. Kaj šele je, da je sprejel? Sploh ne dokaza, da jo je dobil ponudbo. V tem je problem. Kaj šele je sprejel? Mislim, da je bolj jasno, kot tako smo povedali vsi trije, tako da bolj jasno res ne moram povedati. Tako da to je, ta sodba itak bo padla, ali naslednji inštanci, ali kakšni gor. Jaz še vedno verjamem v Vrhovno sodišče,
Čeprav je gospod Maslišak, je marsikdo pravi tako ali drugače v njemu, je iz Kopra, pa so neka zgodovina taka drugačna. Jaz mislim, da glede na to, da je pač predsednik takega sodišča in tako naprej, in konec koncev vsi mi je, tudi vsakem v nas se dogaja neka evolucija, jaz sem pripričan, da vrhovno sodišče se ne more tako obnašati, kot se obnašajo sodišča na nižjih ravneh, še posebej v Kopru Ukrajina in Gorici. Ja, višja. Tako, jaz sem še vedno nekako verjamem v vrhovno sodišče in ustavno sodišče, ker ustavno sodišče, čeprav je, recimo v našem primeru, pač smo bili jezni, ki so pač ustanovili občino Ankaran na takšen način, ampak takrat so kaznovali, niso spuščali vsebino, kaznovali so državni zbor, kar verjetno so imeli tudi prav v tem primeru, tako da jaz mislim, da se bomo zdaj, da bomo državni zbor, da bojo zdaj te poslanci pač strnili vrste in naredili to, kar morajo narediti, da do tega nonsensa ne pride, jaz sem to prepričan, ampak videli smo več primerih, tudi ustavno sodišče, enkrat rečejo, gre na roke levim, enkrat gre desnim, tako da mislim, ne moreš jim očitati, da so nekje pristranski. Zdaj govorijo, da je bolj desno. Ta stolp v Pizi, da je nagljen. Ja, ampak pogledajte, kaj po našem primeru, kaj so tam naredili, ki so levičari hoteli vuno razbiti in tako naprej, ne, če spomnite, da je Juri predlagal, ne, Juri je bil v stranke Zares, ne, pa so mu šli na roko, tako da, glej, ne moreš, jaz... Verjamete, v bistvu... Jaz so vrhovno in ustavno sodišče še vedno verjamem. Dobro. Tako da upam, da tudi na te inštance so zdaj, kaj zgodilo. Zdaj, če se vrnemo še to vprašanje, zakaj je iti takoj na volitve? Kdo rabi čas? Tukaj rabi čas samo Bratuškova in njena linija, sva strice z ozadja. Janez Janša ne rabi časa, kot sem še prej povedal, on ne rabi nič časa. Njemu se zgodila ta sodba, to je reklama strašna za njega, za stranko SDS. Zato, ker stranka SDS je kompaktna, se so jasno povedali, noben ga noče rušiti v stranki, noben na pamet ne prije, da bi zamenil svojega predsednika. Tako da jaz mislim, da tudi če se bo zgodilo, če se bo zgodilo, v najslabšem primeru, da bo mogel Janez Janša za zapahe, on bo sigur, jaz sem pripričan, da bo on ostal predsednik SDS-a in ta čas... Koga pa vi vidite, recimo, kot naslednika, kdo bi bil po vašem najboljši naslednik? Mislim, ki bi začasno vodil, v bistvu stranka. Začasno, absolutno, Zver. Zver je sigurno njegov človek, Zver jaz poznam, je zelo v redu fant, pa gospod, in pošten, in on, jaz sem pripričan, da ga ne bi izdal nikoli, sem to trdno pripričan, niti slučajno ne bi naredila to, kar Bratuško je naredila Jankoviću in mislim, da on pravi človek za pomagati Janezu. Tako da jaz tukaj ne vidim, pravi človek tudi... Mislite, da bi si oba morala prizadevati za hitre, za volitve? Ravno tako Janković. Jankoviću bojo pa zdaj probali, se veste, ga črni tako ali drugače, medije še vedno imajo oni, se vidite, kaj delajo z mediji, sodišče imajo oni, policija imajo oni, vse organe imajo oni, tožilstvo, da ne govorimo in tako naprej, se vidite, kaj je na tožilstvo, tožilstvo je katastrofa totalna, katastrofa, KPK, dobro, zdaj za tega novega ne vemo, to bomo zdaj videli, kako je, da ne bomo za njega obtoževali, ampak prejšnji KPK, ta najbolj čist na svetu, ta se je pokazal, kako je, njegov žena od predsednika KPK, bivšega, ne, je prišla k meni in zahtevala od občine 15.000 evrov plus davek, to je 18.000 evrov, mesečnega pavšala, za ne delati nič, da bo ona meni zrihtala policajko. To pomeni, takrat je bila... Koga to, v bistvu? Takrat je bila gospa Katrina Kresal, ministrica za policijo, ne, za notranje zadeve, ampak s tem je mislila svojega moža, ki je bil še takrat glavni policaj, ne. On je bil tisti pač operativc. Tako da, dejstvo je, da... Koga mislite? Klemenčič. Njegova žena je prišla to ponuditi. In zdaj, če je ona to meni ponudila, zdaj si lahko mislite o poštenosti te družine. Potem pogledajte, in on je vodil, in on je v črnu. On je v črnu. Ravno on z njegovim praprotnikom, z njegovim pomočnikom. Dobro, podpredsednik se kot malo drugače, ampak svejedno lepše reči, ne preveč grdo in ne preveč lepo, ampak nisem najdel besede. Njegove z njegovim pomočnikom sta pač očrnila tako Janeza Janšo, kot Zoran Jankovića na isti dan. Če to ni politično dejanje, 7 mesecev zapora županu, bivšemu županu Maribora, 2 leti z nekimi indici Janšo, 3 leta, s to, ki sem naredil plus, velik plus občini, 3 leta mene in podobno. In zdaj, mislim, kaj smo prišli? Kaj delamo?
Kaj se dogaja v tej naši državi? Ne smemo pozabiti. In Jankoviču se, ne da se mu mudi, ampak Janković bo zdaj močen. Janković je zdaj, vsi vejo, da se je pač od te popkovine odcepil, trgal, kakorkoli. In Janković bo pobral, ker Janković je podjetnik. Zdaj so ga vse čas črnili, kako ni bil uspešen. Ne v Mercatoru, ne tukaj, ne taj nikjer ni bil uspešen. Kar niti slučajno ni res. On je bil pač posod uspešen, to je dejstvo. Poglejte Ljubljančanke, Ljubljančanega še vedno ga hvalijo. Nimaš kaj. Ja, če gre zdaj na volitve, zmaga 100% v Ljubljanci. To vsi vemo. Pa rekordna luknja. To vsi vemo. Ok, samo jo plačuje. On je dolžen, on plačuje, redno plačuje. Ampak vi morate vedeti, da se, kaj se je zgodilo v Stožicah. Ne? Jaz sem pač bil, sem mislil, da pač po mojem mnenju bi mogel kakšen drugi projekt prej narediti nekaj naprej za stadion, ampak dejstvo je, da on začel delati Stožice v nekem momentu, ne? Pa pogledajte tudi v vaši strani, pogledajte v SDS-u, koliko vaših direktorjev, kaj je vse naredilo, kaj so vse zapravili, na kakšen način so zapravili. Tudi ne hote, kad Stožice so zgodile, ne hote, pač to, kar se je zgodilo. Ker enostavno, kdo je vedel? Če ti vedel, da bo taka kriza nastala finančna, pa kdo je pa vedel za to? Ne, kdo ste pametni? Mogoče gospod Arhar je vedel. Gospod Arhar je glavni bankir koliko let in zdaj kar nekaj največji problem, ker odstopi, ker se politično kadruje v Novi Ljubljanski banki in gospod Arhar odstopi, ma gospod Arhar, če bi mogli že zapirati ljudi ali pa jih soditi, vsaj, pa treba demo bankire, zakaj ne? Pa une cenilce, ki so cenili nenormalno visoko vsa ta zemljišča in vse te nepremičnine. A ne, mene grejo, ker je naš cenilec kao pre nizko določil ceno. Kaj se hecamo? To je ravno obratno, kot da smo v filmu. In veste kaj, še to da vam povem. Mi zdaj gledamo za nazaj, spet, kdaj je bila ta Patria toliko let nazaj, kdaj so bila ta zemljišča še 7 let nazaj, kdaj je bil ta stanovanje toliko časa nazaj. Zdaj se dogajajo biznisi. Zdaj. Milijarde to, kar se pa zdaj dogaja, to pa noben ne gleda. Oni vzeme milijard, šufer vzeme milijardo in pol kredita, noben mu ne pove. Noben mu sploh ne pove. Vzeli so pred meseci, drago so se zadolžili na ameriškem trgu za dolarje. Ne, zdaj pa pravijo, lejte, koliko ceneje se zdaj zadolžujemo. Ja, kaj pa z unim, une kredite moramo še plačati. Po uni ceni. Čakaj, to je velika škoda, ki so naredili. Noben reče, ja, zakaj ste pa uno vzeli? Če ste vedeli, če ste gledali tako pametno, ste mogli še malo počakati. Ali pa nekako zarotirati. Rešili smo se trojke, kaj oni so nas rešili trojke, s tem, da so se zadolžili, so rešili trojke. To bi znal tudi, kaj, a vi ne bi znal. Zadolžite in se rešite trojke. Tudi šestke se rešite, desetke. Mislim, kje je fora? Jaz pa ne razumem. In zdaj imamo gospodarsko rast. Seveda, če ima cela Evropa. Normalno, zato imamo gospodarsko rast, ampak to mi ne čutimo. Izvozniki več, 10% več izvažajo izvozniki. Ampak to je majhen del, razumeš, to ljudje, notranje potrošnje pa stagnira. In ljudje, lejte, imamo vsak dan več revežev, vsak dan več brezposelnih. To je jasno, vam ne jasno. In ta Alenka Bratušek naj gre domov že enkrat. Nikoli več ne bo zmagala. Nikdar več, ker je ona kriva za marsikaj. Najprej največji krivec je pa predsednik države. Ker je bil predsednik vlade. Od takrat tonemo. In ravno tako za Črnigoja. Črnigoja, ta sedanji predsednik države je bil s Črnigojem vsak dan, vem jaz, da je bil vsak dan z njim, je pomagal rešiti Primorje. In kako je pomagal? Tako, da je Črnigoj končal v Primorju, v zaporu, medtem ko on je končal za predsednika države. Naj ga vsaj pomolističen iz druzga zdaj. Če dovolite samo še eno vprašanje gledalke oziroma gledalca do večer. Mislim, da je iz Murske Sobote. Do večer. Dobro večer. Izvolite. Kličem z Murske, Prekmurja. Lepo bi pozdravil gospoda Jelinčiča pa Popoviča, tretje gospoda ne poznam, pa bi povedal na to obljubo, ker je bil kaznovan gospod Janša. Koliko obljub je pa dala Bratuškova na volitva? Koliko je pa mogla ona biti kaznovana? Obljub je dala tisoče in tisoče, pa nic z tega. Samo to. Hvala lepa, lepo zdrav. Dobro, lahko noč, hvala lepa. Gospod Jelinčič, zdaj zanima me ta spor med Zoranom Jankovićem in pa gospodom Kučanom. Ne, zdaj, evidentno je, da je v bistvu, nekateri so bili celo komentirali to dogajanje na kongresu, da je to v bistvu zmaga Zorana Jankovića nad učenca nad učiteljem. Učenca nad učiteljem.
Ja, medijski prostor je v tem primeru enkrat redko kdaj, da se zgodi, da eno resnično da zadane, povejo, okay. da zadanejo, zdaj pa so zadelne. Zdaj, jaz mislim, da se bo to še, to bo še eskaliralo. To ne bo potihljeno in jaz mislim, da gospoda da Jankoviča čakajo še težki dnevi. Ne? Zdaj, gospod Bratuškova pa še bolj težki, ampak ona nje bo rekli, kaj mora narediti in bo tisto naredila. In to, kar so prej govorili, kar sta gospoda govorila o tem, kako naj bi se te zadeve prekrivale, kdo naj bi vstopil noter, no, kako naj bi to šlo, ti se popolnoma strinjam. Mislite, glede Virantove stranke, ja, seveda, seveda. Liste, da bo namreč, gospod Cerar prevzel Virantova stranka se je pokazala kot totalno nekredibilna. Totalno nekredibilna. Gospod Pličanič poskuša pobegati v Evropo. Gospod Pličanič se je tudi zanič na televiziji malo zgovarjal, da je bil on tudi v Janševi vladi, pa da je bil takrat tudi neodvisen, pa zdaj neodvisen in tako naprej. Skratka, poskuša se potegniti iz tega direktnega kroga Viranta. Virantu so ušli, ogromno ljudje mu je ušlo, kvalitetnih ljudi, ki so videli, da tisto ni, da je čist nekaj drugega, kakor je, da v bistvu gre kak kobilca iz enega konca na drug konc, pa verjetno šel še na tretji konc. Tukaj smo pozabili na gospoda Erjavca. Gospod Erjavc je k Chuck Norris pismo. On je lahko za minister za vse. Ne? Pa jaz sam še čakam, da bom minister za vse naenkrat. Ne? Predsednik vlade, v bistvu. Ja, ne vem, to bo pustil Bratuškovi. On bo pa minister za vse naenkrat. In še, kadar je pa treba kaj narediti, ne, ali pa kakšen odgovor dati, gre pa na počitnice. Ne. Tako, kot je zdaj na počitnicah. In kam gre na počitnice? Na Hrvaško gre na počitnice. Medtem, ko imamo mi zdaj arbitražni spor v zvezi s Hrvaško, gre on Hrvatom na počitnice. Pa lepo vas prosim, kakšna država smo. Dejstvo je, da smo totalno zblojena država, da bi mogoče bilo najboljš spremeniti ime ne v Slovenijo, ampak Butalija. Ker to bi mogoče najbolj ustrezalo te trenutni situacije, ki jo imamo tukaj. Se pa nečesa gospodje ne zavedajo, ne? In gospa. Latinci so rekli, hodje mihi kras tibi. To pomeni danes meni, jutri tebi. Kolo se vrti in se bo spremenilo. Še eno stvar bi rad prašal, ne zdaj, ravno prej smo govorili, recimo o Novi Sloveniji in ljudski stranki, zdaj prej so bile kategorična zagotovila predsednika ljudske stranke, gospoda Bogoviča in tudi gospod Ljudmila Novak, da, mislim, ne, mislim, da gospod Ljudmila Novak ni rekla, da ne bo šla več v koalicijo z Janezom Janšo, ali je tudi bilo to rečeno, v bistvu ne. Ja, zdaj, jaz ne vem čisto točno, zdaj, po medijskih portalih je pisalo, da sta to oba izjavila ob Dopovdne, ja, ob objavi pač sodbe, kasneje so pa nekateri govorili, da sta bila napačno citirana. V odmevih sta pa seveda govorila, da sta to tako programsko, da so to tako programsko sorodne stranke in da je koalicijska pogodba tisto bistvo. Zdaj, jaz mislim, da glavno je, mislim, verjetno, da nekateri računajo s tem, ko so pač predsednika SDS krivično obsodili, da se tukaj odpira nek manevrski prostor za pač novo levico, novo desnico v bistvu. Novo desnico, ja, ampak se pa širi na desnico z levimi argumenti, tako da to nekako ne gre skupaj. Ne? Zdaj, ne moreš ti levega programa ponuditi desnemu volilnemu telesu. To je žlahtna desnica. Ja, sem pa prepričan, tako kot sem moja sogovornika že dejala, da ravno ta sodba krepi SDS. Zdaj pa morda še nekaj prej, ki smo se pogovarjali o tem, zakaj se tej vladi, oziroma kaj so edici, da se tej vladi ne mudi na volitve. Ne? Zadnjič je bilo zanimivo, ko je premierka Bratuškova po sestanku s predsednikom države sklicala novinarsko konferenco in rekla, da sicer lahko jutri odstopi, ampak ne bo odstopila zaradi tega, ker ne želi ogroziti prihodnosti države in ker želi, da se še nekateri projekti izpeljejo. Med njimi je pa glavnega omenila katerega? Zdravstvena reforma. Ja, zdaj bo naredila. Kje je ona ministrica? Kdo pa je zdravstveni minister v tem času? Kdo je zdravstveni minister? A bomo imeli opolnomočnega zdravstvenega ministra v tem času do septembrskih volitev, če ga nimamo že, mislim, da od novembra naprej. Ne? Tako da, ampak, zdaj, realno je, da recimo vse še, ne glede na to, kako se bo pač do predčasne volitev bo verjetno prišlo, ne, zdaj, ali
bi rekel, v jeseni ali v letošnjem letu ali v začetku prihodnjega leta. No, mislim, mislim, da vsaj še 6 mesecev pa ne bomo imeli nove vlade, bistveno mislim. No, ne glede na scenarije volitev. No. Zadnje 14 dni se je v tej državi se preokrenilo. Tako da kaj naslednjih 14 dni prinaša, zdaj v te naši slovenski politike, je težko napovedati, ampak v neki vsaj minimalno normalni parlamentarni demokraciji bi bile te volitve že zelo hitro. Koliko dlje bodo, toliko manj normalna demokracija smo. Gospod Popovič, kako pa vi vidite sliko, recimo, mislim, zdaj, če pustimo... Po volitvah. Ja, po volitvah, ja. Jaz mislim, da bo Zoran Janković gladko zmagal, zato ker pač edini, ki ni bil še premier od pač teh imen, ki so pač v naši, ki se pač krožijo v naši vrhovni politiki. Dejstvo je, da je poslovnež, biznismen, ima kaj za pokazati in treba probati. Je treba probati. Ni pa rečeno, da ne bo naredil koalicijo z SDS-om, ne, z Novo Slovenijo. Sem pripričan tudi Novo Slovenijo, glede na to, da zadnje čase pač kar dobro delajo. Jaz sem pripričan, kot sem bil prej pripričan, da ne bo prišlo noter, sem pripričan, zdaj bo prišlo, ne vem s kakšnim rezultatom. Ja, vi ste. Kar se tiče našega prijatelja Karla Rjavca, jaz sem zelo dobrih odnosih z njim in on tako ali drugače bo prišel notri. To je pač, in on tudi ne rabi časa, da bo čakaj september ali oktober ali kakorkoli, ne. SD bo tudi prišel noter, ne vem koliko procentov prišel noter bo. In to je tisto. In zračenega kruga se največ poje, ampak dejstvo, da so vsi govorili, da ne gre v to koalicijo danes. Zdaj je tako, ampak tu največji razbijalec škatelj je bil Virant, ki je Virant je največji poštenjak od vseh. A vemo dobro, kakšno zgodovino ima. Kako je bilo z Makedonijo, kako je bilo, ne z Makedonijo, samo z kartami, kako je bilo najprej z Makedonijo, plačo ministra, kako je bilo s kartami. Oni se voze z avionom, kjer je plačal karto 100 evrov, na istem povratno, na istem avionu so se vozili pa te delavci, za katero so, je najbolj, zaradi katerih je najbolj osovražena Hilda Tovšak v naši državi, najbolj osovražena oseba v naši državi Hilda Tovšak, ravno zaradi teh delavcev, ker naj bi jih izkoriščali in tako naprej in tako naprej. Te isti delavci, namesto da bi se vozili k svoji družini enkrat mesečno, ne, v Makedonijo so se pač se vozijo enkrat letno, zato ker pač stane 350 evrov, 400, ne vem koliko stane povratna karta. In to so tisti ljudje, ki imajo najmanj, ki največ delo, ki vse, kar vidite, kar smo naredili pri nas, so ravno te delavci, ne? In mostove in ceste in vse ostalo. In te delavci so plačevali 350, 450 evrov, medtem ko oni plačajo 100. Zdaj mi pa vi povejte. In on je imel obraz se voziti na tistem avionu s temi ljudmi. In to ne enkrat, ne? Stokrat. In on je velik poštenjak, da ne govorimo o vseh ostalih stvarih. Pač to ne gre. To isto ne gre kot KPK. Kot sem vam povedal, kaj je delala žena od bivšega šefa KPK, ne, Klemenčiča, in da ne govorimo od podpredsedniku KPK, ki je končal na Ljubljanski banki. Na Ljubljanski banki, tisti banki, državni banki, ki jo je pregledoval. On je pregledoval Ljubljansko banko in tam so se zmenila. Normalno so se zmenili, logično so se zmenili in je prišel tam. Čakaj malo, koga zapravo? Dobro nagrade. Ne dobil obljubo, on je dobil nagrado, on ni dobil obljubo. On je dobil obljubo in jo je sprejel. Najprej zdaj samo tam. Obljubo. On je dobil obljubo, jo je sprejel in zdaj je tam. Kdaj bo šel ta človek v zapor? Kdaj bo šel ta pa je zrel za zapor. Če smo že na tem, da zapiramo ljudi, ta pa je zrel. Čakaj, prosti. Ne? Zdaj, ne rečem, treba dokazati, jaz ne vem, ampak vsaj na sodbo, vsaj sodišče treba iti, da me ne bo spet tožil, še on. Razumeš, da je, ampak zrel je za pregon, je res? Vsaj jaz tako mislim. Mislim, jaz sem jasno povedal, če bo te ljudje, zakaj so odstopili ta komisija, KPK mi lahko razloži, kdo, zakaj so odstopili, kar nekaj iz čistega mira so odstopili. Zato, ker sem jaz začel govoriti o ženi, potem smo dobili ogromno podatkov, kaj vse je delala njegova žena, ne? Kaj vse in na kakšen način, s kom vse posluje, ne? Medtem ko on tega seveda ni prijavil. Ravno tako se je dogajalo tudi z njegovim podpredsednikom, z tretjo, ne vem. In gledajte, kam je šel v službo potem podpredsednik. In ravno tako bom videli, kam bo šel Klemenčič. Sigurno ne bo šel privat delati. Potem brez skrbi. In žena tega istega Klemenčiča, da bo se še to vedeli, je branila zdravnico v primeru Nekrep. Se spomnite tistega otroka? Ja, ki je umrl. Umrl je otročiček, ne? Se spomnite še te starše, kako so bili zadeti? Ja, in veste, kaj se je zgodilo? Nič. Kdo je branil? Klemenčičeva. Njegova žena je branila to zdravnico. Nič se ni zgodilo te zdravnici. Čakajte malo. Zdaj ste, zgubili smo otroka.
Glejte, moj otrok je bolan, jaz imam enega otroka, ki je bolan, ima sladkorno bolezen. Če mi ozdravite, kdorkoli, najprej, ali lahko tudi Bratuškova, če me zihta, da moj otrok ozdravi, jaz danes vstopim, ne rabim nobenega zapora. Jaz danes takoj vstopim vseh funkcij, niti poročil več ne bom gledal. Jaz se lahko mislite, ta družina, kaj je mogla pretrpeti. Kaj je s to zdravnico? Nič. Ona še naprej zdravnica. Čaj, dejte no. Kaj se delamo? Kaj se gremo? Lažemo sami sebi. Prašite te družine, te ljudi, kako se počutijo. Zgubili so otroka. Kako bi se bi vi počutili, da zgubite otroka? In ta človek, ki je kriv za to, da se zgubijo otroke, nič. Unijo od KPK je nič. Ne Klemenčična njegova žena, ne njegov podpredsednik je šel na Ljubljansko banko, ne Uni, ki vodi Ljubljansko banko, ne tak je predsednik nadzornega sveta, ki je užaljen na odstopu. Oni so naredili milijardno luknje. Kdo je odstop? Kdo je naredil? Pa Arhar je vedno bil tako ali drugače okrog bank. Kako je prišel, če ne po politične linije? Kdo? Da mu ni tata zapusti mogoče banko. Te funkcije. Banke, ne vem kaj še, vse ime v rokah. Zmira me v banke v rokah. Oprostite. Banča Luka je milijardna. Gremo zapred župana Kopra. Ali pa onega, ki je dal v Mariboru stanovanje, ki je podpisal, da naj se komisija odloči. Naj se komisija odloči, ali dajo eno stanovanje eni čarovnici, ali vedeževalki, kaj že je, ali ne, v sosedem mesto zapravlja, dej. Kaj to ljudje verjamete? Dejte čim prej te volitve, ker drugače bomo šli ljudje na cesto. In jaz bom zraven, jaz bom prvi. Treba čim prej te volitve in da se stvari postavijo na noge. Dobro, samo gospod Logar, se strinjate da z gospodom Popovićem da bo gospod Zoran Janković na naslednjih volitvah zmagao, oziroma da ima velika možnost? No, ne strinjam se niti s tem, da bi on dobro vodil. Ravno premijer mestne občine Ljubljana kaže na to, kam taktirka Zorana Jankovića pripelje. In še situacija je popolnoma drugačna. Gospod Popović je našteval, kdo vse bo prišel v parlament. Že zdaj je naštel 5-6 strank. Kar pomeni, da bi bila prihodna koalicija spet zelo močno razdrobljena in nesposobna in nemogoče izpeljati neke težke strukturne reforme. Mislite, da bi treba zakon spremeniti oziroma... Glejte, jaz pišem doktorat iz volilnih sistemov, lahko vam povem kar nekaj praks, kjer so se države, ko so prišle v takšno krizo, kot smo mi zdaj, kjer ni bilo nekega normalnega izhoda, kjer so ponavljanje volitev pripeljale do ponavljanja repeticij enakih zadev, ljudje pa so popolnoma obupali nad politiko, to zadevo rešila samo na ta način, da so spremenili volilni sistem, da so se premešale karte, da so dobile recimo nekaj močnejših strank, ki so potem lahko skupaj izpeljale določene reforme, na začetku je malce bolelo, ampak na koncu so te države danes bistveno uspešnejše, kot so bile prej. Nova Zelandija je bila leta 1993 na pragu razdeljena na dva tabora, imela je sistem relativne večine in ga je spremenila v nemški sistem. In so danes to neka razvita demokracija, znana po razvoju turizma, gospodarsko rast in tako naprej. Na kratko, če lahko, izvolite. Jaz ne bi spremenil nobenega sistema, ogromno stvari smo že spremenili, če postili vse zakone tako, kot so bili Jugoslavije boljše. Ja. Spremenili smo, koliko zakonov ste spremenili vi samo v vaših mandatih? Vse zakone so po nekajkrat spremenili. Gledajte, vsak mandat spremenimo 200, 300, 500, ne vem koliko, 800 zakonov. Zato so tako butasti zakoni, kot so. Zato ne moramo nič delati. Tako spok ne moramo delati. Zakaj? Zakaj bi mogli biti dva pola? Zdaj pa se samo, da zakaj? Zakaj? Najmanj možnost tudi tretji, ne? Tako je. Zakaj? Če pa ne znajo se uskladiti, to pa je njihov problem, ne? Dejstvo je, jaz sem pripričan, da se Zoran Janković bo znal uskladiti. Jaz sem to prepričan. In kar se tiče vodenja mestne občine Ljubljana, neprimerno boljše vodenje mestne občine Ljubljana, kot je vodenje do zdaj. Da smo se nejasni od bilo katerega župana, ne vem, pred tolkimi stotimi letim, da ne govorim. Ampak hoče reči, zadnji mandati so bili katastrofalni. Zdaj ti mi povejte, pa enega župana iz vašega, ki vodi tako veliko občine, ki je nekaj pokazal. Nimate. To je to. Zdaj, govoriti nekaj na pamet je brez veze. Vodili ste vlado, jaz nisem bil zadovoljen ne pri prvem mandatu, ne pri drugem mandatu, da smo si najasnim. Sem vas podpiral, sem šel zraven, sem bil, mi smo obljubili smo nekaj, 10+100, obljubili smo to, jaz sem ljudem lagal, potem na koncu izpadlo tako, čeprav nisem hotel, kaj bomo vse naredili, kaj smo naredili, vladi Janez Janša nič. Tako da Janez Janša, jaz sem pripričan, da ni kradel, jaz sem pripričan, da ni kriv, da pa ni sposoben za predsednika vlade, to pa je dejstvo. To je dejstvo, to vam dokazal že dvakrat, da ni sposoben za predsednika vlade. Da bi bil odličen zunanji minister, to pa ja. Jaz ga imam za zelo dobrega politika,
za uredu človeka, nima nič proti njemu, samo ga nima z dobrega gospodarstvenika. Pika, konec. Jaz povem, kako mislim. In dejstvo, če je občina Ljubljana zadolžena, ni prezadolžena. Eno je prezadolžena, eno je zadolžena. Dejstvo je, da občina Ljubljana gradi vsak dan. Jaz ne vem, dobro. Ali smo slepi ali ne. Zelo na kratko, če je repliko, Popovič, potem pa še gospod Ljubljana. Gospod Popovič je v zadnjem času, očitno ne vem, kako pogosto Ljubljana. Ljubljana je polna gradbenih luken, gradi se popolnoma nič več. Investicijskih odhodki so padli na nižno raven. Zelo na kratko, če je repliko. Kot pri, seveda, kot pri gospe Danici Simšič. Banke pa sploh ne ponujajo več kredita v mestni občini Ljubljana, oziroma po taki obrestni meri, da si to ne more sposoditi. Kar se pa tiče druge vlade, gospoda Janše in program 10+100, ne, eno leto je imela na voljo vlada, da bi izpeljala program 10+100, že po enem letu, ko je trčila v tiste glavna sidrišča foruma 21, je pač vlada morala oditi. In zagotavljam vam, da če bi vlada s takim tempom in s takim delom nadaljevala še 3 leta do konca mandata, bi zagotovo gospod Popovič lahko govoril, da je govoril resnico, ne pa da je lagal. Dobro, izvolite, gospod Popovič. Jaz sem prepričan, da je vlada gospoda Janša v SDS, pa naša vlada, te Danijel, kakorkoli smo jo pač tudi jaz sem podpiral, padla zaradi tega, ker je morala pas, ker smo slabo delali, oziroma so slabo delali. Katastrofa. In če bi bila vlada še 3 leta, bi propadli. Zato je dobro, da Lenko Bratušek, ki nadaljuje isto zgodbo, čisto isto zgodbo, zgodbo Boruta Pahorja je nadaljeval tudi vlada Janeza to Janša. To pa ni res. In ravno tako tudi zgodbo vlade Janeza Janša je nadaljevala tudi Bratuškova. In konec. In vidimo, kam gremo. In to je dejstvo. Dobre. Gremo v prepad, direktno. Zdaj pa je treba nekaj novega. Mogoče tudi skupaj. Nepomembno. Dejstvo, da je treba spremeniti. In kar se tiče tega, ne povem. Vi pravite, da se nič ne dela v Ljubljani, da se ni delo gradilo, ne vem kaj. Kaj ste pa vi zgradili ali pa mi? Kaj smo zgradili v tem eno leto, ki smo imeli vlado? Nič. Dobro. Samo en stavek, ker moram zaključiti. Ne govorimo na pamet, poglejmo številke, kako se je zadolžovala vlada Bratuškova, kako se je Pahorja, kako se je vlada premijera Janša zadolžovala. Ko smo imeli vlado, ko ste videli, da je bistvena razlika. Ko imela SDS vlado, kaj se je naredilo? Se je naredilo na drugem tiru, se je naredilo koraka, se je naredilo nič. Veste, koga smo imeli za ministra, za glavnega, največjega ministra, smo imeli tega spostojne, kaj že ta spostojne. Gospod Černač ni sposoben, zmišljati takega. Tu je problem SDS-a. SDS je problem, ki ima take, ima ogromno ljudi, res, jaz priznam, in ko sem rekel zbrej za zvera, Vizjaka, pa marsikaterega, zelo dobri ljudje, zelo kompetentni, ampak Černač pa ne. Dobro. To je jasno dokazano in je bil na nepravem položaju, isto kot takrat v Inter-Europi. Koga so postavili v Inter-Europo? Andreja Lušina. Se ste prej povedali, da Janša v tem minutu. Samo še, postavo ga je. Samo še, gospod Iličič, kako vi vidite, bistvo, čez 5-6 mesecev politične karte razporejene v Sloveniji, samo na kratko. V prvi vrsti mislim, da najprej treba povedati, kaj bo z gospodarstvom v Sloveniji. Propadli bomo. Banke ne dajo nobenih kreditov slovenskim podjetjem, kakor pride tujec, takoj občinam, dajo denar. Čujem še občinam zdaj. Zdaj bojo, skratka, denarja ne bo, sedeli bojo na denarju, denar bo izginjal, ne bomo vedeli, kam bo šlo in mislim, da se bo zelo, zelo slabo se nam piše. Medije, ki jih imajo pod kontrolo, mediji bojo direktno govorili, kdo sme, kdo ne sme, kdo lahko gre na televizijo, kdo ne sme iti na televizijo, komu bojo v časopisih objavili intervju, komu ne bojo objavili, o kom bojo lagali, ker potem je pa tako vse, ki je konc volitev, pa ni več važen, da se upravičijo tudi kakšnemu, ki so ga recimo popolnoma usvinjali. To se je že dogajalo. In to se dogaja še zdaj. In tukaj je tisto. Tle ni demokracije. Edina varianta je, da iz Evrope pride tista trojka, pa ne trojka. Mislim, trojka bi morala zgledati tako kot ruska trojka z mitraljezi na sankah. Tako bi morala priti trojka, ker drugačne bo nič. Ker ta trojka, ki bi prišla v Slovenijo, pogledajte, kaj so naredili s tole slabo banko. Kdo so tisti gospodje? Razdelili so si blazne denarje, pa nič naredili. Naredili so slabš, še delijo in slabš delajo, kot kjerkoli slovenske ekonomije. Kako vidite politične karte razdeljene? Politične samo karte? V bistvu. Jaz celo mislim, da volitev letos v jeseni še ne bo. To jaz mislim. Ker se bojijo. Dobro. Jaz bi na tej točki se vam zahvalil za izčrpno debato. Mislim, da smo
Upam, da nismo pozabili kakšnega pomembnega dela, da smo dobro analizo gledalcem dali, seveda bomo pa glede na turbulentne čase, ne, pa bomo seveda zanimanjem spremljali, kaj se bo dogajalo v naslednjih mesecih. Seveda pa želim vsem gledalcem prijeten praznik, 1. maj, praznik dela. Lahko noč, hvala lepa. Lahko noč.